sam bio dinamično pridelovanje, zato što ti o kemiji govoril. Ti se zaista poznaš na moderne cajta, ne? Šta ti jebam blofo? Da ne boš info. Veš ko nas man dok jer sliš. Veš koga, te. Pa Beksar je mal doh. Veš ko je Beksar? Brele jajce. To ne boš govor. To ne boš govor za to ko je zorel u najboljšem sodi. Lan je bil jesih noter, letos smo dol pa vid noter. Pa to je narobe, pa to se že... To bi pa lah na interneti prebrala, da je to narobe. Čemu bi šla v žuri, pa bi te povedo? Ja, sam za na degustaciju je pa dobar, se pa je da navejte čigav je kaj. Tako ti sko fajn plača, ti s dobar skos pride, jaz pa ne bom nič plačala, ki kaj bom pa že dala. Sem se si dons dala te boljše zize gor, tak da, manj da bom še prišla skos. Koga lahko, zdaj, daj ga mu malo košto, da ne... No, košti ga, košti ga. Vete, je pa tole, zdaj tudi paše zram salama, pa goske martinove, pa tak. Je bilo je to... Zan jesih! Pa sod je bil od jejska. A ja, ja, ja. Ja, drugače pa to biodinamično pridelano vino in tak je tudi tatala salama biodinamična. Tata čunka, ko smo jo noter zresali, je bila bio, ne? Te červi, ko pa zdaj noter plaze, so pa dinamični. Ja. Te, veš ko mi povej, pa bomo skar zaključili. Ali tole kaj škoduje za spomin? Veš koga, jaz imam zelo kratkoročen spomin. Dones sem bila tule, zram tebe jutre, pa tega ne priznam. Zdaj se pa mi zdi dužan, da ti mene ne boš dal na degustacijo, pa mojega vina tudi nije, ne? Jaz se dam tole nazaj. Ja, te, ko pa pojel? Moram te povedati, isto vodim za devo, tole, ne moram te spostiti na degustacijo. Ja, ko boš pa pol nared z menoj? Vaj že mora biti komanda od Trzoklinove Pepe, je tako? Te, ja, za kraljico se tudi prepozna, čeprav ne se gleda šlok. Ali 60 let sem pa prepozna za kraljico, jele? Ja, to mora biti mlad, pa lep dekle, pa polnoletni, pa mora vsaj en tuj jezik govoriti, pa mora biti domačinka, da promovira kraj, ne? Zdaj pa, kolikor jaz vem, najboljše kraljice so tako sam zjavorja, ne? Ampak morajo pa tudi se učiti od ta starih, ne? To bo pa Trzoklinova Pepa dosti deklete pošlihtala, Dušana pa zgleda, da ne bo mogla, tak da mu zdaj dam besed.